jaz zdaj recimo ful opažam, da se za veliko težav, ki jih ima posameznik, se prepisuje antidepresivi. Ne? To je za, ne vem, za nespečnost, za izgorelost, za depresijo, za vse. Ne? Kakšno je tvoje mnenje glede tega? Ker tukaj sem pa jaz dosti bolj, če govorijo o tem cepivu, ne, to se mi pa zdi v prekomernih količinah res škodljivo za posameznika, ker ga to stanje, v katerem je on z namenom prišel do tega, zaradi nekega neravnovesja v življenju, se ga v bistvu umetno ven da iz njega. Ne? In niti nima to stanje nima priložnosti opraviti svojo funkcijo. A ne, ti v bistvu živiš s podrtim lifeom in dobiš eno zunanje cepivo ali pa ne antidepresiv in potem je navidezno vse ok, ker se ti hormone dvignu. Ne. Nisi pa rešil teh core problemov, zakaj imaš sploh porušene hormone. Ne. Malo tole lahko pokomentiraš. No, če grem spet v basen, ne, prašički so bili v uni šupi iz trave, tudi prepričani, da so varni, dokaj ni prišel volk. Pa se je pa pokazali, da niso. In to, kar si zdaj razlagal o antidepresivih, ima čisto isto logiko kot cepivo za COVID. Sprav, depresija ima funkcijo, da ti omogoči spoznanje, da to, kako funkcioniraš, ni v redu in ti da čas, te potisne dol, ti da čas, vse do to, ko si naštel nespečnost je kaj? Depresija, spanja. Izgorelost je depresija, gibanja. Depresija je pa itak depresija. Depresija je zmanjšanje neke vrednosti na nižjo. Zdaj, če nekdo manj spi, ima depresijo spanca. Ne? Ampak imajo pa isto logiko, se pravi, preveliki razkorak med telesom in med zavestjo. Zdaj, če se realno vprašaš, kdo proizvaja energijo za delovanje zavesti? Dobiš kaj? Telo. Ne? Načelom. Ne vemo, ampak... No, v mišicah se kemična energija, ki jo dobimo iz hrane, pa ki se prebavi v druge oblike, se pa spremeni v toploto, v gibanje, pač vajko tem rečemo življenjska energija, s katero potem deluje tudi del se spremeni v električno, se pravi, deluje živčen sistem. In zdaj, če ti prekineš Krebsov cikel v telesu, bo kaj se zgodilo z umom? Nehal bo delati. Zginil bo, ker ne bo imel energije. Ne? No, ampak jaz sem hotel komentirati, ker si rekel zavest. Ne? Jaz to nekako ločujem, to dvoje. Ni nujno, da je čist povezano. No, jaz dojemam zavest kot en del uma. Zdaj, če centralni živčni sistem zgubi dotok energije v zadostni količini, se njegovo delovanje ustavi. Padeš v nezavest, zaspiš, pač karkoli je. In zdaj, če ti pri enačbi, kako boš nekaj speljal, kot podjetje, ne upoštevaš dobavitelja surovin za to, kar delaš, boš imel kaj? Boš imel velike težave. Zakaj je zdaj toliko težav z produkcijo, ne vem, avtomobilov pa vsega ostalega, ker ni mikroprocesorjev. In zdaj kaj? Oni imajo jih ne vem kako željo, da bi naredili avto, samo če ne dobijo mikroprocesorje z Tajvana, ne morejo nič narediti. Jaz na tak način razumem delovanje uma, zavesti in jasno tudi podzavesti. In zdaj, če je ta razkorak med tem, kaj telo dejansko zmore, pa med tem, kaj ali zavest hoče, v Tajvanu lahko naredijo toliko mikroprocesorjev in zdaj, če jih Volkswagen, ne vem, rab milijon več, bo oni rekli, sorry, ni jih. Zdaj pa oni lahko naredijo milijon avtov brez mikroprocesorjev ali morajo pa podaljšati dobavni rok. Simple. Isto je z možgani. Telo producira energijo, ki jo možgani potrebuje za delovanje in iz tega delovanja pa pride tudi zavest in ostale oblike. Zdaj pa
če ti zaradi različnega dojemanja časa, za kar je predpogoj ločenost med telesom in zavestjo, nepravilno funkcioniraš, pretiravaš, delaš preveč tega, premalo onga, bo telo vedno težje dobavljalo primerno količino energije ob primernem času, na primeren način in boš pa šel v depresijo delovanja enega dela sistema. Zdaj lahko je ta depresija gibalna, da imaš, ne vem, si kronično izčrpan in ne moreš se premakniti, ali pa težko se vstaneš, težko greš po stopnicah in bo nekdo rekel, joj, ti si šel pa v depresijo gibanja, ker rabiš za to, da greš iz pritličja v prvo nadstropje stanovanja, rabiš zdaj pol minute več kot 1 let nazaj. Ali pa recimo bo sposobnost osebe, da zmanjša napetost v trebušni votlini, ko je zvečer že zaključila z dnevom, slabša, ker je konstantno v krču napet, ker skozi razmišlja o tem in onem, bo težje spal. Ali pa če bo že spal, bo spal manj pravilno in bo šel v depresijo spanja. In zdaj to se pa vse pelje v to, da ti depresija, ko jo doživiš, nudi dogodek, ki ga ne moreš več zanikati in rečeš, ok, shit, prav vidim, da rabim več časa, da pridem gor v prvo nadstropje. Pa imaš dogodek, ki ti da možnost, ok, zakaj pa? Lahko rečeš, nimam časa se s tem ukvarjati, ker imam v službi, ne vem, problem. In pa boš lahko to depresijo pozdravil z svojim lastnim antidepresiji, kao ignoriral bom problem, ali pa boš mogel recimo, in ker to narediš, da ta problem ignoriraš, bo postajal vedno večji. Dokler ne boš v enem določenem trenutku videl, da sploh več ne moreš priti gor na prvo nadstropje, zaradi tega, ker te to kolen boli, in pa boš mogel pa iti na fizioterapijo, operacijo ali pa karkoli pač druga. In to je neke vrste antidepresiv. Lahko pa vzameš, če se pa počutiš depresivno kot oseba, tako kot počutje pa vse, je pa najbolj enostavno vzeti antidepresiv, pa ti je boljš, sem s tem pa spet ne rešuješ vzrokov, zakaj si sploh šel v depresijo, dosežeš kratkoročno izboljšanje, dolgoročno pa poslabšanje. Isto je, recimo, imaš vedno več raziskav, koliko so tablete, pa sredstva za spanje, tablete za spanje škodljive. So da je raziskava, da če ti vzameš, mislim, da 20 uspavalnih tablet na leto, da imaš 3,5-krat večjo verjetnost, da zboliš za rakom, kot nekdo, ki jih ne jemlje. Zdaj, če gledaš, kaj je uspavalna tableta, antidepresiv za depresijo spanja. Sam problem pa je, da ta tableta ti ne omogoča dvig kvalitete globokega spanca, ampak sam spiš plitko, globok spanc je pa isti, kot če te tablete ne vzameš. Ti imaš iluzijo, da spiš boljš, več spiš, časovno, manj kvalitete. Vidim, da imaš tudi, ti pove, koliko imaš globokega spanca, koliko imaš light sleep, pa REM. In pa lahko ti točno vidiš, kje si slab, pa recimo, verjetno imaš ta prsten z razlogom, da ti daje podatke, preden jih ti začutiš. Zdaj, če hočeš ti začutiš, da je tvoj REM spanc slab, bo že lahko zelo, zelo slab. Prstan ti recimo to poveže, prej lahko ti preventivno, prej že ukrepaš. Neke vzorce tudi vidiš, ne? Tako. Da se lahko boljše odločaš. Vidiš, kaj je pomembno. Ne? Ja, to je tisto, kar se že od začetka menva o tem. Ne? In tudi enaki razlogi so za vedno večjo porabo antidepresivov, kot za potrebo po cepljenju. Ker če bi ljudje pa lahko rekli, ker v času depresijo reševali kako? Tisti, ki so si jo lahko privoščili to. Šli so v sanatorij, imel si prav, recimo po državi so bili te, pa so z tega toplice ratale, postale,
da si imel tam, da si imel mir, da si imel parke, da si imel termalno vodo, da si tam šel za 3, 4, 5, 6 tednov in da si tam užival, da si se dejansko sprostil in daj se tebe poslalke, ko si bil depresiven, dobro si jedel, tako, in pa si se upočasnil, umiril in si prišel nazaj ven. Recimo te sanatorije so začeli opuščati po drugi svetovni vojni, ker so začeli razvijati kaj? Antidepresive. In je bilo bolj enostavno in hitreje, če si ti vzel antidepresive, ko pa da si šel za 3, 4, 5 tednov nekam svojo depresijo uživati, mislim uživati, ne uživati kot užitek, ampak kot da si jo sprejel, da je pač takšna, da jo imaš in pa si vdal čas, da si dojel, kaj točno te naredi depresivnega in si pa začel v svoje življenje uvajati potrebne spremembe, da si preprečil ponovitev ali pa saj zmanjšal jakost depresije. Ne? Antidepresivi pa tega ne omogočajo, ker nudijo spremembo, zaradi tega, ker si ti v sebe dal znanje, ki ga nisi ti razvil, ampak si ga kupil, razvil ga je pa, ne vem, farmacevtsko podjetje in si v bistvu znanje kupil, nisi se pa iz tega nič naučil. Če pa ti znanje sam pridobiš, recimo kot temelji na učenju, pa se ti naučiš skozi lastno izkušnjo in dobiš več znanja in si pol manj odvisen od znanja, ki ti ga da nekdo drug v obliki tablete, terapije ali pa cepiva, recimo. Ne.